Dobar dan in lepo pozdravljeni na zdravniški zbornici. Hvala za odziv tudi na temo o preventivi v zobozdravstvu. To se nam zdi zelo pomembna tema. Včeraj smo na to temo imeli klubski pogovorni večer, verjetno bosta sogovornika iz, to se pravi, strokovno javnostjo z zobozdravniki pa preventivnimi temi, ki se ukvarjajo z preventivo v zobozdravstvu. Tako da bi kar šli na vsebino, današnja vaša sogovornika sta Krunoslav Pavlović, podpredsednik zdravniške zbornice in predsednik odbora za zobozdravstvo. In pa z nami je tudi asistentka dr. Tanja Dmitrović, specialistka za otroško in Tomaževič, se opravičujem, za otroško in preventivno zobozdravstvo iz stomatološke klinike in tudi članica odbora za zobozdravstvo pri zdravniški zbornici. Tako da prosim najprej za kratek uvod dr. Pavloviča, potem pa dr. Tomaževičevo. Lepo pozdravljeni. Preden bi se dejansko dotaknili teme preventive, bi rad podal še par izjav o splošnem zobozdravstvu, in sicer v zvezi s splošnim dogovorom. Kot veste, je zbornica gostila splošni dogovor v preteklem tednu. In rad bi podaril to, da pravzaprav noben predlog strani zdravniške zbornice na tem splošnem dogovoru ni bil sprejet, kljub temu, da so bili vsi obsežno tako finančno kot tudi strokovno obrazloženi. Strani zavrnice pa pravzaprav nismo prejeli nobenih obrazložitev, zakaj je temu tako. Moram poudariti, da smo v sklopu težav v zobozdravstvu v splošnem dogovoru predlagali povečanje število programov, da bi povečali, se pravi, dostopnost zobozdravstvenih storitev in tako na ta način tudi poskrbeli, da se bo preventiva v prihodnosti izvajala v enakem obsegu. In pa hkrati smo tudi predlagali povečanje materialnih stroškov za bele zalivke v otroškem in mladinskem zobozdravstvu, katere, kot veste, že zdaj sami zobozdravniki krijejo pravzaprav iz lastnih žepov. Kljub vsemu zobozdravstvo je še vedno v sistemu čakalnega seznama, tako da se zaradi učinkov zakona o pacientovih pravicah čakalne dobe najverjetneje še podaljšujejo, kajti ta sistem čakalnega seznama, kot sem v številnih prejšnjih novinarskih konferencah pojasneval, je zelo rigiden in je pravzaprav popolnoma neaplikativen za zobozdravstvo na primarnem nivoju. Zdaj bi se pa obrnil na včerajšnji dogodek in pa današnji dogodek. In sicer evropski zdravstveni sistemi veliko sredstev namenjajo pravzaprav v samo preventivo. In slovenski sistem je dejansko zelo težko primerljiv z različnimi evropskimi sistemi, saj se po večini držav v Evropski uniji ta sistem financira na drugačen način. Predvsem gre za bolj liberalnejše, odprtejše sisteme zavarovalništva, kjer vsak posameznik lahko presodi pravzaprav, koliko sredstev bo poleg obveznih dodatno namenil svojemu zdravju. Kot veste, je zobozdravstveni sistem pravzaprav bolj redko del obveznega zdravstvenega sistema, več ali manj v smislu nujnih storitev. Je pa res, da evropske države veliko sredstev namenjajo pravzaprav predvsem preventivni dejavnosti. Države se zavedajo naložbe v prihodnost, se pravi na ta način. V Evropi se uvaja pojem zdravstvene pismenosti, ki pomeni pravzaprav, kako dobro so prebivalci obveščeni o zdravstvenih storitvah, ki so jim dostopne v zdravstvenem sistemu, in o preventivnih storitvah. Predvsem se tukaj nanaša na preventivne storitve poučevanja pacientov o rizičnem obnašanju, faktorjih, ki dejansko lahko poslabšajo njihovo zdravstveno stanje in na katere preventivne preglede je smiselno hoditi, da se v prihodnosti zmanjša verjetnost nastanka resnejših kroničnih bolezni. Kadar okoli zobozdravnika se pravzaprav širi in vključuje tudi poleg preventivnih sester še psihologe, socialno službo, sociologe in podobno. Se pravi, Evropa nagovarja pravzaprav holističen pristop k pacientu, tako v zdravstvu kot v zobozdravstvu. Pri nas pravzaprav preventiva sloni na nekoliko starem pravilniku o preventivi, ki verjetno kliče po osvežitvi. Podatki kažejo, da imamo sicer zelo dobro zasnovan preventivni zobozdravstveni sistem, ki se začne celo že v šoli za starše. Podatki NIJZ-ja kažejo, da 64% prebivalstva
prebivalstva primerno skrbi za ustno higieno in da se je ta delež od leta 2001 pravzaprav izboljšal iz 45%. Kljub temu pa se mi zdi, da moramo znotraj pravilnika nagovoriti družbene spremembe v zadnjem desetletju in slediti tudi smernicam razvoja držav Evropske unije. Mislim, da bi mogli skozi pravilnik nekoliko bolje definirati podiplomsko izobraževanje zobozdravnikov na tem področju in pa pravzaprav skušati rešiti probleme, ki so jih kolegi sinoči na klubskem pogovornem večeru na to temo izpostavljali. Zaskrbljujoče predvsem je, da mi danes ne poznamo kljub zelo, zelo slabi dostopnosti do zobozdravstvenih storitev, še posebej protetičnih, nekega preventivnega programa za odraslo populacijo. Slednja se pravi epidemiološko zboleva za parodontalno boleznijo, kar dokazuje tudi študije, ki so bile upravljene pri nas v manjšem obsegu. Mi vemo, da ministrstvo pripravlja zakon o dolgotrajni oskrbi in zelo dobro bi bilo, da bi se tak zakon tudi navezoval na nek pravilnik o preventivi, lahko v obstoječi obliki ali v spremenjeni. Zavedati se moramo, da prebivalstvo se stara in da starejša populacija ima drugačne probleme, drugačne indikacije po terapijah in mislim, da glede na to, da imamo tako podhranjenost v samih programih za zobozdravstvo, da bi mogli nekaj več tudi narediti na tem področju. V okviru Ministrstva za zdravje in tudi Zdravniške zbornice Slovenije smo zavedajoče vseh teh težav pravzaprav začeli na začetku in smo naredili delovno skupino za strategijo razvoja zobozdravstva v prihodnjih desetih letih, kjer bomo skušali odgovoriti pravzaprav, kaj pričakujemo od zobozdravstva iz javnih sredstev v prihodnje in pravzaprav, katera so tista strateška področja, na katera moramo biti še posebej pozorni. Glede na vse našteto, smo se pri odboru odločili, da bi v tem obdobju pravzaprav namenili tudi nekoliko več pozornosti tej tematiki in kot sem že uvodoma povedal, smo to tematiko včeraj podprli z organizacijo klubskega pogovornega večera, ki je potekal s ključnimi deležniki stroke. Tako predstavnikov stomatološke klinike, kot tudi stomatološke fakultete. Z Univerzo v Ljubljani pa smo organizirali danes v dopoldanskih urah delavnico, kjer učijo mladi zobozdravniki, študente pravilne ustne higiene. Odziv na to delavnico je bil zelo pozitiven in obeta se še ena podobna delavnica z ekonomsko fakulteto in študenti. In ravno ta skupina je bila na klubskem pogovornem večeru izpostavljena kot tista, ki ima pravzaprav danes najmanj pozornosti v smislu preventive. O tem nekoliko več od kasneje kolegica. Za vse te delavnice pa smo sodelovali tudi s podjetjem Flegis, ki kot veste v preteklih letih intenzivno v tem obdobju organizira tedne, zdaj pa že mesece zdravih dlesni. Zato so nam pomagali z doniranjem pravzaprav ustnih, se pravi pripomočkov za ustno higieno. Rad bi pa poudaril, da podjetje že podpira to vrsto let in v tem projektu sodeluje preko 800 slovenskih zobozdravnikov, kjer dejansko v tem obdobju intenzivno o podeljevanju pripomočkov, ki jih podjetje zagotovi, tudi paciente ozaveščajo ustni higieni. Kot sem že omenil, včeraj je bil klubski pogovorni večer, voditeljica tega večera je danes z nami in bi jo prosil tudi z vami spregovoril o nekih ključnih točkah, podarkih tega večera. Hvala. To pozdravljeni. Moj namen v bistvu danes je povedati, da imamo mi sistematizirano preventivo, ki v veliki večini deluje že 40 let. In dala je zelo dobre rezultate. Od takrat, ko so začeli do danes, se je pri otrocih
število karioznih, ekstrahiranih ali plombiranih zob zmanjšalo iz 5-6 na 1,7 do 2 v povprečju na otroka. To so zelo dobri rezultati, vendar pa jaz kot specialist še vedno vidim v ambulanti otroke, ki imajo takih zob, tudi po 20. Ne? 20 zob moram ali popraviti, ali spult, ali pa ima zob že plombo. Te številke so prevelike in ugotavljamo, da imamo v bistvu neke rizične skupine pacijentov, ki jih ta skupnost na preventiva ne doseže. In zato si želimo, da bi v bistvu te pacijente lahko mi za dost zgodaj odkrili, da ko odkriješ, da je nekdo rizičen za nastanek kariesa, se ga potegne v ambulanto, kjer sodelujemo zobozdravnik in pa preventivne medicinske sestre, da se prepreči nastanek hujše bolezni. To nam v tem trenutku malo manjka in sicer res nimamo sistema za zbiranje teh podatkov v pacijentih in tudi nimamo v bistvu za dost dober postavljene hierarhije, kdo bo ugotavljal, kje so te ogrožene skupine, kdo bo potem odredil, kateri zobozdravnik bo s katerim pacijentom delal in katera preventivna sestra ga bo naučila primerno čistiti zobe oziroma skrbeti za svoje ustno zdravje. Hkrati smo se včeraj pogovarjali tudi, da nimamo samo ogroženih skupin pacijentov v otroškem zobozdravstvu, ampak so to tudi odrasli. Recimo pacijenti z demenco, ki zase težko skrbijo, pacijenti v zdravstvenih domovih, ki zase težko skrbijo in v bistvu ne pridejo do primerne zobozdravstvene oskrbe, da bi ohranili neko ustno zdravje. Ne? To so področja, ki jih je potrebno urediti, zato da se v bistvu stroški zdravljenja ne povečujejo, glede na to, da imamo zelo dobro zastavljeno preventivo. Tako, kar je rekel dr. Pavlovič, pač nekatere stvari iz te zobozdravstvene preventive je treba posodobiti. Moramo dobiti poslušalstvo za to, a ne? To so naši odločevalci, ki se morajo odločiti za to, da bomo imeli v bistvu otroke brez kariesa, brez plomb, da ne bomo imeli ekstrahiranih zob in da bodo ti otroci to potem lahko nesli v odraslo dobo. In še en podarek je bil, zobozdravnik ni odgovoren za zdravje vašega otroka. Ne? To je predvsem na starših. Mi zobozdravniki in tisti, ki se s preventivo kakorkoli ukvarjajo, smo pa tukaj zato, da povemo, kako skrbeti za ustno zdravje in moramo biti tudi slišani. Ne? Ni v redu, da se gre na internet in se prebere, ne vem, fluoridna zobna pasta je strupena, ampak če pač mi zagovarjamo, da je to za vašega otroka dober, da bo imel s tem manj karioznih lezij, je potem to neko strokovno mnenje, ki bi se ga mogel pač vsak posameznik držati. Če se tega ne držite, ste potem vi odgovorni, a ne, za to, da se v bistvu stane pri otroku slabša. To je z moje strani nekako vse. Zdaj pa še vprašanja. To so rizične skupine pri otrocih. To, pa ali se veliko staršev odloča, da ne uporablja teh fluoridnih zobnih pas? Rizične skupine so recimo otroci iz nižjih socialno-ekonomskih okolij. Ne? Potem so rizični otroci, bolni otroci, tisti, ki veliko časa preživijo v bolnišnicah. Potem so rizični otroci, recimo otroci priseljencev, ki so mogoče prišli iz držav, kjer preventiva ni tako dobro vzpostavljena in sploh ne vedo, kako v bistvu ohranjati ustno zdravje. In v naših specialističnih ambulantah mi smo preplavljeni s temi otroki. Ne? Tako da mi ne vidimo v bistvu neke take slike, ko ti vidiš otroka brez kariesa, si presrečena. Ne? To je zame dogodek dneva. Ne? Ni banalno. Potem, mi smo pa posebna država, ne? Tako sem kakorkoli hodim po kongresih, kar se tiče te usmerjenosti proti fluoridom, ker zobozdravnika, ne, ki meni, da je zate nekaj dober,
toliko malo besede in se te ne bo poslušali in greš rajš na internet in prebereš toj strup, čeprav nimaš nobenih dokazov. In v bistvu to je ta borba, ki jo bijemo z nečim, ki sploh ne, nima nobene utemeljitve. Ne? In v Sloveniji, ker recimo imamo kongres, pa pridejo angleški strokovnjaki in se naši zobozdravniki med sabo pogovarjamo, pa kaj bomo naredili zdaj s temi pastami, ki so neučinkovite, pa nas angleški zobozdravniki gledajo, pa kako je možno, a vi to sploh lahko kupite? Ja, lahko greš v lekarno in se ti celo svetuje, da je to mogoče boljša. Ne? Potem ono vpraša, jaz iščem trgovine, kjer to dobim, a vi to dejansko dobite v trgovini? Mi rečemo, ja, mi dobimo to v trgovini. Ne? To mnenje strokovnjakov je premalo upoštevano. Ne? Na koncu imam pa jaz pacijenta, starega 5 let, ki mu moram, ali pa recimo celo 4 ali pa 3, ki mu moram spult 5 zob, pa popraviti recimo 3, in ga je bolelo prej in ga boli potem in ne, nimamo neke rešitve za to, če se odločite, da boste pač ne upoštevali mene. Ne? Kar se tiče teh navodil, osnovnih navodil o ustni negi. Prečasno sem delala en prispevek o otrocih z avtizmom, ki čakajo zelo dolgo na stomatološki kliniki. Je še vedno ta problem? V bistvu ta problem poznam in ni bil problem, ker mi te napotnice v bistvu sploh nismo dobili. Mi vse napotnice, ki pridejo na stomatološko kliniko, pogledamo in če na napotnici piše, otrok ima karies in je avtist, je on za triažnega zobozdravnika urgenten pacijent. Takega pacijenta se v najkrajšem možnem času pokliče na pregled, se pogleda, se oceni, kakšne so njegove potrebe po zdravljenju in če potrebuje splošno anestezijo, je v roku 1 tedna, 2 na vrsti, da se stanje pri njemu sanira. Če ugotovimo, da otrok mogoče nima to hude oblike avtizma, da jaz z njim na stolu lahko še naredim, se bom pač odločila, dala ga bom na stol in bom poskusila z njim na stolu delati, ne, v moji ambulanti. Tako da pri nas pacijenti v bistvu zdaj tisti, ki so nesodelujoči, kjer ne moramo pričakovati, da bodo, pa ne zdaj, od nekdaj je tako, da ne bodo sodelovali, zelo hitro pridejo do primerne oskrbe. Tako da, če je napotnica ustrezno izpolnjena, če pa dobimo napotnico, kjer piše dentinski karies, jaz ne moram vedeti iz prazne napotnice, kaj je s tem pacientom. Če pa napotnice sploh ne dobimo, potem pa ni moj problem. Triaža je za vsadka, tako kot smo zmenjeni, pač, koliko so pravila, 3 dni striažiran, glede na to, na vse smernice in tudi obravnavam zelo hitro. Okay. Torej se na stomatološki otroci ne čakajo, koliko se čakajo do približno, koliko odrasli naprimer za paramentozo, ker se počaka, ne? Mi imamo čakalno dobo za napotnico zelo hitro 14 dni, za napotnico hitro 3 mesece. Ampak to za... drži. Ja, to drži. In v bistvu imamo še celo tako, da se naša čakalna doba malo včasih tudi skrajša, zdaljša se ne. In za redno 6 mesecev. In ti otroci pridejo k nam in v bistvu je že prvi obisk je lahko terapija. Prvi obisk je, jaz ga pogledam in že z njim začnem delati. Zmenila se, kaj bova počela naslednjič, oziroma, če ocenim, da nič ne bom mogla z njim narediti na stolu, se starši ocenim, kdaj bi bil primeren termin, da se otroka priključi za sanacijo splošne anesteziji. To je reden postopek pri nas in teče brez problema. S kakšnimi težavami zdaj za odrasle vemo, da je hodil skoraj na to, so pa zdaj zadeve. Kaj pa so otroci najbolj tisto, kar isto starši delajo napako, da morajo otroci že iti na stomatološko, mislim, da to se sliši. To je strašno, na stomatološko in v splošno anestezijo. Ja. Mi dobimo otroka recimo že lahko v prvem letu, v drugem letu, v tretjem letu starosti,
ko še vemo, da ni sposoben sodelovati z mano na stolu, da me ne razume, da ne morem dati lokalne anestezije in popraviti izga zobka, a ne? Ker ali ga primemo pa naredimo na silo, tega si ne želimo, sploh če imaš recimo 5 zob za popraviti. In teh otrok je pri nas zelo veliko. Mi smo v bistvu preplavljeni s temi otroki. A ne? In te otroci so v bistvu eni izmed tistih, ki rabijo poseg v splošni anestezije, kar je v bistvu, glede na to, da ti zjutri pa zvečer umiješ 2 minuti, mama ali oče, uporabiš zobno pasto, odstraniš obloge in paziš, da otrok je 5-krat na dan, kar je zadost, mu daš za pit vodo, to je v bistvu tisto, kar nas najbolj boli. Ker pa s kakimi, s čim prihajajo otroci? Ja, to kakimi... karioznih zob. To, in zaradi tega morajo na stomatološko že? Ja, zato, ker mu nihče ne more popraviti, razen mi v splošni anesteziji. Ja. In oni zaspijo in mi mu takrat, ko ta troletnik spi, spulimo recimo po 5-6 zob, popravimo 4, mogoče pa drugo v redu. In to so že toliko mehni otroci? Toliko mehni otroci. A ta številka se zdaj povečuje? Ali je... Ta številka je v bistvu, jaz rekla, tako kot sem rekla, preventiva deluje, ampak imamo te otroke, ki nam uidejo. To so te rizične skupine. Starši, mama že ne gre v šolo za starše, a ne, kjer je vabljena kot nosečnica in ne sliši prvih informacij. Potem se otroka ne pelje k zobozdravniku, preden ima težavo, a ne, ampak ko ima težavo. Če ima težavo dvoleten otrok, mu nihče praktično ne more pomagati. Mislim, lahko poskusaš, lahko daš lokalno anestezijo, ampak takih, ki bi sodelovali pri 2-3 letih, je bolj malo. Ampak to so črni zobki, ne vem, zaradi dude, zaradi pitja. Ja. Problem je povečan vnos hranil, prevelika frekvenca vnosa. Rečemo, da naj bi človek jedel 5-krat na dan. Če ti zješ zjutri zajtrk, si vnesel v usta hranila tudi za bakterije. In bakterije ta hranila pojedo in ven sprostijo kisline. Kisline raztapljajo zobe. Naša slina ima zaščitno funkcijo in v bistvu te kisline lahko neutralizira. Če jaz naslednje čez 3 ure recimo, ne malco, je potem nekako v redu. Če pa si ti dodal čez pol ure še košček kruha, pa čez pol ure še bobi palčko, pa je potem še popil sok, je pa ta otrok bombardiran s kislinami v ustih. In drugega, kot da to propade, se ne bo zgodilo. Zato svetujemo, otroci naj jedo 5-krat dnevno in v vmesnem času naj pijejo samo vodo, ampak ne vodo z okusom, ker ta voda je sladkana, ampak vodo iz pipe, oziroma ne sladkan čaj, to pomeni skuham čaj in dam čajno vrečko v vodo, ne, instant čaj. In pa zvečer in zjutraj mora mama otroku, jaz rečem, dokler ne zna pisati pisanih črk, mora mama, ata, babi, dedi, kdorkoli se z otrokom ukvarja, umiti zobe tako, da na zobeh ni več oblog. Otrok sam pri 4 letih ne zna napisati, jaz sem Joško, in tudi ne zna zadost dobro umiti zob, ker so pa v bistvu različnih oblik, več ploskov imamo in to je pač delo za mamo. Kaj pa dude pa flaške? Flaške so zelo velik problem, zato ker v bistvu to je konstantno zalivanje. Zob z ponavadi so v flaškah sladkane pijače. To je prvi problem, če bi pa recimo bile nesladkane pijače v teh flaškah, pa bi otrok tudi skozi pil, je problem, ker to vpliva na razvoj čeljusti in potem imamo otroke z nepravilno obliko zobnih lokov in so potem ortodonski pacienti. Skratka, k vam prihajajo že 2-letni otroci? Prihajajo 1-letni. Recimo prihajajo tudi mlajši, te bolj zaradi poškodb, ampak pri 1 letu že imamo otroka, ki ima, smo imeli recimo leto pa pol staro dekelco, smo izpulili v bistvu vse, kar je imela takrat v ustih. Zaradi? Kariesa.
in ste potem ugotovili, zakaj se to zgodilo. Jaz. Razlog je neodstranjevanje zobnih oblog. To mora biti vedno nadzorovano odstranjevanje. In potem ob starši pride v bistvu takrat, ko že otrok joka, da ga boli, ne? To otroka boli toliko kot nas. Samo da jaz vem, mene boli zob in bom šla za to k zobozdravniku, otroka pa lahko naenkrat boli pet zob. In ta otrok v bistvu trpi. To je tako, kot da bi jaz vsak dan otroka zvečer, ko gre spat, dokler tablet ne prime, pa ure teplo. To je v bistvu tako. Njega boli. Ura boli. In vi v bistvu zdaj kličete po več recimo sredstev za preventivo ali kakšen poziv imate? Mi si želimo, da bi obstajal sistem, kjer bi vse, ki imajo povečano tveganje za karies, najdel za dost zgodi, da sploh ne bi imeli teh otrok pri enem, drugem, tretjem letu starosti, ki bi hodili k nam na kliniko. Mi sicer pregledujemo otroke in do leta 2000 je tudi obstajal sistem, ne, kjer se je opisval recimo ta, koliko je karioznih, ekstrahiranih in plombiranih zob. Ta sistem imaš ti že karies. Mi bi zdaj radi sistem, kjer upišem, imam otroka začetno kariozno lezijo, to je bel madež in ta otrok je že rizičen, da bo iz tega belega madeža nastala luknjica. Bel madež mi lahko ustavimo, starše naučimo, kako je treba za otroka skrbeti in mi premažemo to z zaščitnimi sredstvi in potem tega otroka spremljamo in po to v redu. Problem je, ker do nekaterih otrok sploh ne pridemo. Tisti, v bistvu, ki pridejo k nam bolj prostovoljno ali pa, ki so recimo klicani od zobozdravnikov iz določenega okolja, te vidimo, nekaterih ne vidimo. Ne? Ta presejalni sistem za vse bi radi ponovno vzpostavili in pač imeli možnost tudi jim nuditi individualno pomoč, ne? Ker sistemsko prna za vse otroke je poskrbljeno, ampak te, ki so pa prav ogroženi, ne, jih pa v bistvu lovimo vsak po svoja. Ne. Kako, če si ribič, vržeš trnk in če ti primejo v lovišče, ne, pa lahko nahranim za eno ribo, ne vem, sebe, lahko bi pa, ne vem, nalovila toliko, da bi bili vsi siti, ne. Ne manjka identifikacija teh rizičnih skupin. So še kakšne vprašanja? Zdaj mogoče edino tlele sem gledala, spregovorili bomo tudi o nič sladkorja do drugega leta otrokove starosti, pa mogoče za konec potem še kakšno besedo na to temo, potem pa zaključimo, glede na to, da ste vsi že naprej. To je pa v bistvu bolj provokacija, ne? Zato ker da smo bili na enem svetovnem kongresu, o preprečevanju kariesa zgodnega otroštva, kjer se je v bistvu izpostavilo ta moto. A ne? In sicer nismo samo zobozdravniki za to, da se zmanjša oziroma popolnoma zniža vnos dodatnega sladkorja, to so sladkarije, sladke pijače pri otrocih od drugega leta, ampak tudi kardiologi, ameriško združenje, srčno združenje, se je v bistvu to prvo dalo ven, no? Zato ker so ugotovili, da vnos sladkorja v tako zgodnem obdobju poveča tveganje za nastanek kardiovaskularnih bolezni. Poleg tega so se sem pridružili tudi strokovnjaki, ki se ukvarjajo z diabetesom in pa seveda tisti, ki se ukvarjajo z debelostjo in nekaj zdaj tudi mi. To je taka močna želja, samo recimo jaz si želim, da bi šli proti temu, a ne, da bi se vsi zavezali k temu, samo če jaz zdaj vas vprašam, se vam zdi možno, da bi vašemu otroku pr letu pa pol vi bi jedli čokolado njemu pa ne bi dal, ali pa da bi popolnoma
preprečil nekak, kakršen koli sladkor. Logika za tem pa je otrok v bistvu ugodnosti teh sladkih stvari ne pozna. Ne? On dokler ne zaužije sladkega in dokler mu v možganih ne naredi, o, kako je to dober, tega občutka ne pozna. Ne? In če bi to nekak poskušali, dokler so še možgani taki, da se na to ne navadijo, preprečati, potem bi lahko lažje dosegali, da ti otroci kasneje tudi ne bi uživali toliko sladkorja. Ne? In pa pač hkrati preprečevali kar iz zgodnega otroštva in zmanjšali tveganje za kardiovaskularne bolezni. Zdaj pa je to možno. Mogoče, ker nas čas preganja tudi zaradi ostalih stvari, najlepša hvala. In najlepša hvala tudi vam zaradi tega, da boste javnost obvestili predvsem tiste ciljne skupine, ki zdaj pač preventivni programi ne dosežejo, da je to zelo pomembno. Tako da, najlepša hvala. In najlepša hvala. Hvala. Hvala.